Črno-beli kontrast in presenetljivi detajli. Tako bi lahko na kratko opisali stanovanje mladega ustvarjalnega para, ki je prazno podstrešje uredil v svetlo domovanje. Špela in Gašper, danes imata v podstrehi hiše sodobno stanovanje. Kaj pa je bilo prej tukaj? Tukaj je bilo prej podstrešje, namenjeno hrambi različnih sezonskih stvari. Opremljena je bila zgolj ena soba, vse ostalo pa je bilo brez stalnih oblog. Kasneje sva se midva odločila, da si tukaj ustvariva stanovanje po svojih željah. Zato sva pričela z rušenjem vseh sten in na nek način odprla tloris stanovanja. Ustvarila sva tudi svoj lasten vhod, ki poteka okrog hiše, dodala nekaj strešnih oken in panoramsko steno. V kolikem času so bila izvedena vsa ta dela? Vsa ta dela so bila izvedena v 2 letih in pol. Menjava strehe, fasade, menjava oken in pa pač opremljanje samega stanovanja. Sta morda ljubitelja šaha ali črno-belih filmov, glede na to, da je stanovanje prevladojoče v črno-beli barvi? Ne, tudi sama nisem pretirana ljubiteljica barv, tako da sem se odločila za črno-belo-sivo kombinacijo, ki je v bistvu neminljiva. Teh barv se nekako ne moreš naveličati in stalno so v trendu, tako da sem potem edino, kar dopolnjujem z barvnimi detajli. Kako ste zadovoljna z obivanjem v stanovanju? Zelo. Počutje je v bistvu super. V začetku sva prostor osvetlila z dovolj bele barve, kar je v bistvu problem v mansardah, ker so pretemne. Tako da sem jaz v začetku pač načrtovala vso pohištvo v beli barvi. Kljub temu sva kupila tudi dovolj strešnih oken, da je prostor dovolj svetel. Naknadno pa sva potem mansardo tudi temnila s črnimi dodatki v kamnu, lesu in tako naprej. Gospod Sandi, bi bilo to stanovanje tako prijetno, tudi če ne bi bilo teh strešnih oken? Bom na vaše vprašanje odgovoril malo drugače. Vse te optimalne rešitve, ki jih vidiva tukaj v prostoru, lepo pohištvo, vse te ideje res ne bi prišle tako do izraza, če svetlobo ne bi pripeljali v prostor, tudi v globino. Na čelu imamo sicer neko veliko panoramsko steklo, neko veliko okno, ki svojo svetlobo pripelje v prostor, vendar samo do dnevnega prostora. Če pa hočemo osvetliti še kuhinjo, pa nujno potrebujemo tudi strešno okno. Zaradi višjega kolenčnega zidu so se lastniki tukaj odločili za elektrificirana strešna okna. To se mi zdi kar taka nobel zadeva, ampak najbrž je tudi draga. Bom tudi na to vprašanje odgovoril malo drugače. Električna garažna vrata so nekaj običajnega. Za strešna okna na elektriko pa naj bi bil to prevelik luksus. Pa vendarle strešna okna uporabljamo za zračenje prostorov večkrat dnevno, garažna vrata pa uporabljamo samo zjutraj, ko odidemo doma in zvečer, ko avto parkiramo v garažo. Kaj pa se zgodi, če je okno programirano tako, da se odpre takrat, ko nas ni doma in zunaj dežuje? Pomislili smo tudi na to. Vsa elektrificirana strešna okna so opremljena z dežnim senzorjem in ta preprečuje odpiranje okna, ne glede na to, ali je nastavljen program za odpiranje. Seveda vsa strešna okna lahko odpiramo tudi ročno. V primeru, da imamo višji kolenčni zid, pa obstaja palica. Tako da s palico lahko zelo enostavno okno odpremo in zapremo. Zaradi vse večje zrakotesnosti obnovljenih stavb je zlasti jeseni in pozimi velika težava z slabim zrakom v stanovanjih. Kaj priporočate, kako naj pravilno zračimo? Ja, prihajamo v čas, ko zaradi zunanjih nižjih temperatur lahko na notranjosti v prostoru prihaja do kondenzacije. To je čisto normalen fizikalen pojav, ker zaradi vsebnosti vlage lahko na hladnih delih pride do kondenca. Da bi se tega izognili, lahko uporabniki sami merijo zračno vlago v prostoru. Nekje med 40 in 60 naj bi bila normalna. V izogib temu je seveda potrebno zračenje. Pravilno zračenje pomeni, da moramo večkrat dnevno za nekaj minut odpreti okna. Tako ne bomo izgubljali energije. Pri podjetju Velux ponujamo tudi lokalni rekuperator, ki se montira na zgornji del strešnega okna. Namestitev je zelo enostavna, prezračevalni sistem zagotavlja nad 75% izkoristek toplote in učinkovito uravnava vlago v prostoru. Prednost lokalnega prezračevalnika je v tem, da se temperatura regulira na posamezen prostor in ne centralno. Posebno načrtovanje prostor nad stopnicami, kjer imata malo knjižnico.
Po zimi tam postavita leseno jelko. V dnevnem prostoru sta dvignila strop in v ta del umestila unikaten panel, ki sta ga izdelala iz serijskih stenskih poličk. Električar je dodal le svetilo. Za WC papir v kopalnici je niša skrbno premišljena in ne potrebujeta dodatnega držala za toaletni papir. Pralni in sušilni stroj sta dobro skrita v vgradno omaro. Kopalniško steklo sta polepila z različnimi napisi pozitivnih misli. Lastnika pravita, da so kot nekakšna hišna pravila. Središče prostora je obojestranski kamin, ki je po zimi zelo funkcionalen in poleg talnega gretja ogreva celotno stanovanje. Na stranskem delu je zaprt z vrati, ki tvorijo navidez novinsko vitrino, v resnici pa se za njimi skriva prostor za shranjevanje drv. Jaz sem si v bistvu v začetku želela te okrasne nape, ampak potem, ko sem šla v trgovino in jih ogledovala, sem ugotovila, da imajo določen stopinjski kot, ki bi mi vzel še prostor nad glavo, tako da sem v bistvu doma načrtovala in premišljevala, da bi v poštev prišla tudi čisto klasična napa, samo da bi jo potem pokrili s stekleno ploščo in pač namestili nekaj vodil. Vam je pri oblikovanju in opremljanju prostorov pomagal kak strokovnjak? Ne, v bistvu sem notranjo opremo izrisala po svojih lastnih željah, nekaj idej sem dobila na internetu, v oddaji Ambienti, Pinterestu, predvsem pa sem izhajala iz sebe, ker imam rada čiste geometrijske oblike, tako da sem sama doma risala vse projekte, jih odnesla v bistvu mizarjem in vsem, ki so pomagali pri notranjem opremljanju stanovanja, tako da so potem oni v bistvu sami to malo prilagodili in ustvarjali to, kar sva si zamislila.